Prav lep pozdrav, prijatelji slovenskega klubskega nogometa. Danes je nov dan po včerajšnjem derbiju v Mariboru, ki je malce spremenil razmerje moči na lestvici in to se lahko zgodi tudi danes na preostalih treh tekmah, ki še ostajajo v 14. kolu. Tule vidite prikaz. Začnemo zdajle s tekmo iz Krškega, kjer gostuje Mura. Dobro, se je tu obrnil Šušnjara, uspel podati, tole bo za Kovtra težak poskus, ampak še enkrat poskušajo Bobičanec, na to pa Vukošič slabo podajo, no in že je nevarno na drugi strani, Sirk se bori, ampak na pravem mestu Brekalo. Še en poskus oddaleč, Klemna Šturma, visno od kota, kjer so ljudje sedeli, ampak se jim je zdelo, da je lahko nevarno, no to pa je največja priložnost na tekmi, brez debate. To je bil sicer že Murin četrti poskus, peti poskus na današnji tekmi, le eden v okvir vrat. No, to je zdaj priložno za novega. Kovter bo lahko streljal. Kovter! Zelo hitro izenači tudi dosežek Ismeta Ekmečiča in Tončija Žlogarja, ki sta v prvoligaški konkurenci zabila 90-krat. Pa tudi Kmetec je blizu. Prečka! Ho, ho, ho. Čanec, podajalec, dobra podaja, odličen strel, potem pa Zalo kar na pravem mestu in na koncu odbija Silva. Še ena zelo poceni zapravljena žoga, tokrat jo je zapravil Alen Kozar, pa priložnost za Krško. Zanimivo, za kakšen strel se je na koncu odločil David Kovačič. Poglejmo, če so lahko domači nevarni. Tudi iz prekinitve. Prazno je tam zaplaval in avtogol. Avtogol Mure. Neverjetno, kakšna smola. Zdaj je bil to Rok Sirk. To bo treba počakati. Kakšna smola zdaj za Muraše, ki so danes prikazali bistveno več kot Krčani. Zelo dobro vedo, kaj lahko iz takšnih situacij postreže njihov najboljši strelec. Tole lahko postreže Marko da Silva. Fenomenalen zadetek in kar naenkrat Krško vodi z 2-0 proti Muri. Hecna igra je včasih nogomet in lep primer za to je danes. In tako se zdaj mora že na drugi tekmi zapored v gosteh znašla za ostankom 2-0, kakih 10 minut do konca tekme. Ja, ne bi niti dosti v igri pač govoril, za nas so danes igrali le 3 točke in nič drugega in mislim, da so jih fantje prigarali krvavo, še posebej v drugem polčasu, pokazali tudi v dopadljivo igro in jaz jim lahko samo čestitam za zaslužene 3 točke in upam si in želim si, da bi v bodoče jih bilo takih tekem več. Ja, enostavno, tekma je bila zelo čudna, vedeli smo, kam prihajamo, čudna iz tega stališča, ker smo imeli prvi polčas celo kontrolo, popolno kontrolo na tekmu, bili dosti boljši in dominantnejši, enostavno nismo uspeli realizirati, se nam je vedno nekako nekaj izmuznilo. V drugem polčasu pa se je normalno Krško postavilo malo drugače, so prišli do svoje igre, katero so imeli, pomeni situacije, katere smo predvidevali, smo reševali, tem se je zgodil tale avtogol, kateri se vedno zgodi in tale prekrasen detek z prostega strela, dejstvo je, da so odločili iz 2 prekinitev, tako kot v Murski sobi tudi iz 1 prekinitve. Dejstvo je pomembno to, da smo bili pravi, kar se tiče v pristopu, odigrali so oni korektno tekmo in ponovno zaslužili zmagali.